Šola je zgradba s štirimi stenami in prihodnost je vmes. Tako je dejal nek angleški učitelj in odgovoril na vprašanje, kaj sploh je šola. In tako ste 9 let vstopali v naš dom, našo in vašo šolo in tudi v našo in vašo prihodnost. Včasih se prihodnosti vsi malo bojimo, verjetno zato, ker je ne poznamo. Pred očmi pa se vam zagotovo že slikajo poletni prizori. Družina, prijatelji, morje, hribi, poletna prijateljstva, počitniško delo, kakšna dobra knjiga, spanje do 10, brezskrbnost, druženje in konec koncev veselje. Ko stopimo skozi šolska vrata, nekateri tukaj spet srečajo svoje sošolce, prijatelje in učitelje. Vi boste spoznali nove. Dovolite, da na začetku izrečem najlepšo zahvalo za uvodno glasbeno točko, ki jo je izvedel dobitnik Brežihove plakete priznanja občine Ravne na Koroškem v letu 2016, Urban Reiter. Omenjeno priznanje je Urban prejel za izjemne uspehe na državnih in mednarodnih tekmovanjih, za promocijo ustvarjalnosti mladih, inovativne interpretacije skladb za kitaro ter za predstavljanje občine v Sloveniji in v tujini. Zagotovo si še enkrat z vaše strani Urban zasluži en velik aplavz. Vsak drobec znanja, ki ga učenec pridobi sam, vsak problem, ki ga reši sam, postane veliko bolj njegov, kot bi bil sicer. Dejavnost uma, ki je spodbudila učenčev uspeh, koncentracija misli, potrebnih seveda zanj, in vznemirjenje, ki sledi zmagoslavju,
prispevajo k temu, da se dejstva vtisnejo v spomin veliko bolj, kot bi se drugače, če bi snov predaval učitelj ali pa bi jo učenec prebral v učbeniku. S temi besedami, dragi učenci, učenke, starši in vsi, ki se danes v tej manjši dvorani kulturnega centra skupaj z nami, odpiramo kratko slovesnost, ki je namenjena vašim in tudi našim otrokom. Da naredimo pečat uspešni učni poti, ki so jo prehodili otroci vse od 1. Do 9. razreda osnovne šole. Predvidevam, da se prav vsi strinjamo, da je v tem času najtežja naloga otroka spodbuditi in motivirati za učenje. Saj si pogosto postavljamo vprašanje, zakaj se v tem modernem času sploh še učiti. Danes v svetu, pri nas pa še posebej, velja načelo znajdi se, imej dobre zveze, pa ti bo dobro. Daleč od resnice. Človek mora svojim znanjem, delom in prizadevnostjo ustvarjati zase in za družbo. To je tisto, kar vodi k napredku in boljšemu življenju. V ozadju učenja mora biti vedno radovednost, ne toliko želja po dobrih ocenah v šoli. Človek se ponavadi že v osnovni šoli usmeri na področje, ki ga zanima in v to vlaga vso svojo radovednost. Zato se je dobro učiti. Kar se naučimo v osnovni šoli, je le podlaga za poznejše nadgrajevanje znanja. Iz leta v leto najavljam, da smo Ravenčani lahko ponosni na mladež, ki z odliko opravi osnovnošolsko izobraževanje. Tudi letos, verjemite mi, nič drugače. Letos imamo v naši občini, za informacijo, lani 25, letos pa kar 37 zlatih petic. Torej 37 učencev, ki so v 9 letih ves čas dosegali najboljši učni uspeh. Z lastnim trudom, željo in odrekanjem so torej vaši otroci postali to, kar uspe le redkim. Zato vam že zdaj le iskreno čestitamo. Preden pa spoznamo vseh 37 imen in priimkov zlatih osnovnošolcev, pa je v tem trenutku ravno pravilni čas ponovno za glasbeni vložek. Z nami je ponovno 12-letni virtuoz na kitari, ki že 4. leto uspešno se udeležuje tekmovanj v klasični kitari na državnem in tudi mednarodnem nivoju. Z nami je Urban Reiter. Thank you.
Hvala lepo Urbanu. Mi pa se v nadaljevanju zdaj prepuščamo besedam, ki jih bo za vas strnil župan občine Ravne na Koroškem, gospod Tomaž Rožen, pa ga vabim, da se mi pridruži. Lep pozdrav vsem zbranim, spoštovani učenke, spoštovani učenci, odličnjakinje, odličnjaki, spoštovani starši, stari starši, dedki, babice, spoštovana ravnatelja, učitelji. Prav lep pozdrav vsem v mojem imenu, imenu občine Ravne na Koroškem. Zelo sem vesel, da je ta dvorana seveda izjemno polna. Najbolj polna, odkar pomnim, podelitve teh občinskih oziroma županovih petic. To pomeni seveda, da je letos izjemna generacija končuje osnovno šolo, to ste seveda vi, ki sedite v prednjih vrstah, vaši starši nekoliko bolj odzadaj, kar pomeni seveda, da smo lahko izjemno veseli imeti 37 zlatih odličnjakov, torej učencev in učenk, ki ste bili najboljši, včasih smo temu rekli, ko je bil še šolski uspeh seveda odlični, nam je seveda lahko velik ponos in čast. Imeti to odlično generacijo je dobra popotnica za prihodnost, kajti družba seveda potrebuje znanje, potrebuje izobražene ljudi, potrebuje ambiciozne, uspešne ljudi in to ste seveda v letošnjem šolskem letu ravno vi, vaša generacija. Čestitam vam za ta vaš uspeh, to je zagotovo vaš največji uspeh do sedaj, poleg tega, da ste poleg šolskega uspeha dosegali seveda tudi uspehe na drugih področjih, na kulturnem, na športnem, vendarle pa je šola trenutno vaša največja obveza in torej končanje osnovne šole z 9-letnimi odličnimi uspehi seveda je velik dosežek. To, da ste velika generacija, veliko odličnjakov, ne pomeni, da so osnovne šole spustile kriterije, to mi ravnatelji zagotavljajo, ampak pomeni, da ste vi resnično tako dobri. Ta želja, ta dobrost oziroma odličnost vas bo gnala tudi naprej, sedaj zapuščate osnovno šolo, upisujete se v srednje šole in verjame seveda, da boste tudi naprej tako uspešna generacija, kajti seveda tudi med sabo vsi boste konkurirali, se gledali in tako bo ta želja po uspehu vsakem posameznem in skupnem gnala vas seveda tudi dobrim uspehom, odličnim uspehom tudi v prihodnje. Poleg tega pa seveda strani občine in mene velja čestitka staršem. Starši ste tisti, ki ste seveda odločilno pripomogli k temu, da so vaši otroci odlični. Brez vas jim sigurno ne bi uspelo, brez vaše podpore bi morda bili zadovoljni z nižjim uspehom, z nižjim nivojem znanja, tako da resnična zahvala in čestitka seveda tudi vsem staršem, skrbnikom, stani staršem in vsem seveda, ki ste prispevali k temu odličnemu uspehu. To je seveda tudi vaš uspeh, da so vaši otroci v tem trenutku svojega razvoja tako uspešni. Verjam, da jim boste stali ob strani tudi v prihodnje in kot rečeno naši družbi, naši lokalni skupnosti in da upam tudi, da naši državi se prihodnosti ni bati z tako uspešno mladino. Vemo, da v naši družbi ni vse idealno, še zlasti ni idealno v državi in ravno zato je potrebno novo znanje, je potrebno izobraževalni proces, je potrebna odličnost, da bi lahko bili boljši, da bi lahko živeli v boljšem svetu. Manj pomembno je to, kar so se otroci v osnovni šoli naučili, to so bodo s časom nadgradili, morda tudi kaj nepomembnega pozabili. Pomembno je, da želijo biti uspešni, da so dokazali, da to zmorejo in da lahko se računamo, da bodo takšni tudi v prihodnje. In kot rečeno, polagam vam v današnjem slavnostnem dnevu na srce to, bodite še naprej odlični, trudite se z katerega koli razloga ali vam po domače težijo starši, ali imate samo dejavnost tako razvito, skratka, bodite odlični, potrebujemo vas, da bomo napredovali kot družba. Čestitam še enkrat k temu dosedanjemu uspehu in želim vam seveda prijetne počitnice in pa mnogo uspehov tudi v prihodnje.
Hvala lepo županu in upam, da ste si zdajle spravili njegove besede v en predalček svojega spomina. Čas je, da pričnemo s podelitvijo zlatih petic. Jaz se bom malce omaknil, da se boste lažje nasmejali kameri in fotografu, da vas ovekoveči in da bo to vaš večni spomin. Vsak učenec oziroma učenka se nam prosim pridruži, ko ga oziroma jo pozovemo. Ker smo pred letom dni najprej zlate petice podelili osnovnošolcem osnovne šole Koroške Klari, je torej letos na vrsti osnovna šola Prežihovega Voranca, ki pa bo tokrat, ker vendarle ne gre za vsakoletno prakso, osupila prednost še glasbeni šoli. Prosim gospoda župana, da se nam pridruži iz njegovih rok in gospe Majde boste prijeli zlato petico. Zlati petici na glasbeni šoli sta v rokah Nuše Peranda. Čestitke pa tudi njeni mentorici Tatjani Sagernik-Kovačič. Druga zlata petica pa zdajle v rokah še tistega glasbenega virtuoza, ki ste ga prejle tudi videli, Urbana Rajtarja. Zahvala še mentorju Marku Strmčniku. Zlate petice na osnovni šoli Prežihov Voranc so si prislužili naslednji. Začnimo z 9. A oddelkom. Janja Jamšek. No, poleg Janje pa v 9. A razredu še priznanje Zali Kordeš. Imamo občutek, da če danes doživi tudi slučajno kakšen srčni infarkt, da bo dobro poskrbljeno, a ne, Zala? Malo za šalo. Vabim pa tudi razredničarko 9. A razreda, gospo Aleksandro Knez, da se nam pridruži in prejme majhno pozornost občine Ravne na Koroške. V 9. B oddelku pa so si zlate petice priučili sledeči. Začnimo pri Luki Brezniku. Zlato petico prejme Maša Čegovnik. Pridruži naj se nam Lar Kunc. Veliko moških predstavnikov v 9. B oddelku. Z nami je tudi Gašper Kušej. Z nami tudi Luka Lešnik. V nadaljevanju se nam pridruži Leon Pakar. Zlata petica, kmalu v rokah, Luke Primika. Predzadnji v 9. B oddelku je Vid Ramšak.
Fant je povadil, kako bo na Oskarjih, ne? Absolutno. In zlato medico, dovolite, da zdajle podelimo še Luciji Ilišević. Tako, vabim pa zdajle še razredničarko 9. B razreda, gospo Bojano Verdinek, da se nam pridruži in prejme majhno pozornost. Upam, da kakšnega naglasa nisem zgrešil, gospa Bojana. Še enkrat velik aplavz z vaše strani za vse učence osnovne šole Prežihov Voranc. Tako, v nadaljevanju pa se podajamo še na drugo osnovno šolo, osnovno šolo Koroške Klari, ki prav tako pod streho skriva zlate učence. In kdo so to? Tudi tukaj imamo dva oddelka in najprej korak ustavljamo pri 9. A razredu. Dragiša Bogojević. Zlata petica v rokah Aleksej Gorenšek. Tudi Leja Gros se bo zdaj le malce nasmejala, kaj ne da? Po zlato petico naj pride Miha Jamer. Miha, čakamo. Mislim, da je kar nekaj odvečna rdeča barva, ne da? Po zlato petico lahko pride Anja Jehart. Ponosna lastnica kmalu postane tudi Laura Kotnik. Nismo še pri koncu, nadaljujemo in ustavljamo korak pri Maticu Modicu. Zlata petica, zdaj v rokah tudi Roka Ošlovnika. Kako mučno delo, a ne? Pozdravimo Evo Potočnik. Z nami Anže Strahovnik. Zlata petica, kmalu v rokah Ane Verbovšek. Zdaj se mi poraja dvom, a dobi dve zlati petici. Saj se hecam. Živa Vita Vrtačnik. In še zadnja v 9. A oddelku. Pija Vidrih. Pridruži pa naj se nam še razredničarka gospa Jana Krančan-Rjavec.
Tako, nismo še zaključili, danes je težko delo. Pred nami še 9. B oddelek osnovne šole Koroške Klari. In najprej bo zlato petico prejela Anja Gregor. Zlato petico prejme Maruša Grobelnik. Pridruži se nam tudi Neža Jamnik. Po 3 dekletih je čas za prvega fanta. Nejc Kotnik. Z nami danes tudi Korina Kunc. Zlata petica v rokah Ane Markovič. Kako me gledajo z očmi, a sem že na vrsti. Si, taj ocepek. Zlata petica, tudi v rokah Lane Repas. Po zlato petico naj pride Neja Svečko. Kot 10. v 9. B oddelku Naca Torej. In še 37-tič boste zaploskali Nini Trstenjak. Sledi še drobna pozornost občine Ravne na Koroškem, ki pripada razredničarki 9. B razreda, gospe Petri Podjavršek. Vsem današnjim prejemnikom, tudi v mojem imenu, iskrene čestitke in v znak vašega truda vam 43-tič zaploskamo. Verjamem, da se po žilah učencev zdajle pretaka en poseben adrenalin, ki bo upam, da prisoten čim dlje in bo nadaljna spodbuda za doseganje odličnih uspehov tudi na nadaljni izobraževalni poti. Preden strnemo misli in počasi zaključimo s to kratko slovesnostjo, pa vabim še glasbeno skupino East of Paradise, ki so jo v letošnjem šolskem letu ustanovili učenci 7. B razreda osnovne šole Koroške Klari. Ugotovili so, da delo v bendu ni enostavno, saj je potrebno za sodelovanje imeti kar nekaj potrpljenja in tudi dobre volje. Naučili so se nekaj pesmi in z veseljem pokazali, kaj znajo na različnih nastopih. V skupini sodelujejo pevke in instrumentalisti. Zdajle pa se pripravite na rock'n'roll. Baby, I've been
East of Paradise, vzhodno od raja, ne? Ja, tudi mi bomo kmalo tam, ampak ne tam zgoraj, ampak pri počitnicah. Tudi počitnice imenujemo raja, ne da. Lepo je spremljati to mladež, ki se tako veseli, druži, prepeva. Pa neko te mi ugrejo spomini nazaj v moje otroštvo, v moje osnovno šolsko izobraževanje, ko smo tudi pri nas imeli bend, ampak ne vem, zakaj so mi vse le rekli, Matjaž, sej bi te imeli, sem so vsa mesta zasedena. Pri pevskem zboru mi je učiteljica vse le rekla, da je Matjaž samo usta odperi, no. Pa sem mislil, da toliko izstopam. Ko sem pa slišal posnetek, mi je bilo pa jasno, zakaj ne raje odpiram usta. Tako, se še spomnite, dragi moji, uvodnih besed in razmišljanja angleškega učitelja o tem, kaj sploh je šola. Ja, tukaj med štirimi stenami, kot pravi angleški učitelj, se začne naša prihodnost. Ta je lahko tako čudovita, lepa in zanimiva. Vsak izmed vas je v njej pomemben in nepogrešljiv. Vsi nosimo delček odgovornosti za to, v kakšnem svetu živimo in v kakšnem bodo živeli naši zanamci. Vsak s svojim trudom in talenti lahko soustvarjamo boljši in lepši svet, pa če to verjamemo ali ne. Upam, da si boste današnji 14. junij spravili v predalček spomina kot dan, ko je bilo vaše učenje tudi nagrajeno. Vse osnovnošolce bomo zdaj povabili še na skupinsko fotografiranje ter vas povabili na kratko druženje in pogostitev v avlo kulturnega doma. Preživite lep dan, dolge počitnice pa naj vam prinesejo nove izkušnje, nova doživetja in nova prijateljstva. Da, tudi prijateljstva se je potrebno naučiti. Saj imam občutek, da v tem modernem času, v katerem živimo, ta neučna, ampak življenjska snov marsikomu ni znana. Ne pozabite, kar daješ, to dobiš. Srečno!